U jemi Erazma. Janja, čestitke za zmago. Hvala lepa. Kaj dvignu tvojo roko, ne, na odru. Ja. Kaj ti šlo na jok, ali si hotla zakričati? Ja, taki posebni občutki, no. V bistvu sem se znašla v enem takem kot transu, no. Mislim, v bistvu, ja. A zdaj si že pri sebi. Ja, seveda sem pri sebi zelo. Si že dojela, da greš, da dobiš 5000 evrov, da greš z nami in z Erazmom na Tajsko. Ja, super, fajn. In da si zmagovalka resničnostnega šova. Ja. S čim si ti ujela Erazma? S čim? Ja, jaz mislim, da sigurno sem mu malo zanimiva, no. Res je, da sem se spoznavala 14 dni, sem pač prišla kot rezerva noter, v začetku marca. Ampak sigurno sem mu malo zanimiva, pa hkrati sva si mogoče malo celo podobna, no, v določenih pogledih na življenje. In ker bi te rad še bolj spoznal, se odločil, da te vzame sabo. Ja, verjetno, ja. Ja. Kaj, ne jo že predober pozna, da bi jo vzel manjino ali kaj? To ne vem, to ne vem. Mogoče ja, no. Ne, pač od začetka šova, ne, bila samega začetka, jaz sem kasneje pristopila. Mogoče, ne vem. Ne vem, kaj je v bistvu odločilo v njegovi glavi. Praviš, da se mu zdiš zanimiva. A se on tebi zdi zanimiv? Ja. Ne, se mi... Vsi smo videli na odru, sta si kar izmenjevala, ja, take sočne poljube, ali ne? No. Ja, zakaj pa ne? Ja, prepusti se. Zdaj se lahko. Kaj pa na Tajskem? Kaj na Tajskem? Se bo... A če sam... se bom tudi prepustila, ali ja, kaj? Ja, bomo videli. Bomo videli. Jaz se pač prepuščam res svojim lastnim občutkom, no. Bomo videli, kako bo. Misliš, da imaš... Predvsem si obetam zabavo. Hm? Zabavo. Ja. In ti z Erazmom šla v resno zvezo, ne glede na to, da ima on punco. Recimo. Pa ni bilo nikoli govora okrog tega. Ni bilo govora, ampak mogoče pa bo. A si kdaj razmišljala vsaj o tem? Ne, ne. Glede na to, da ni bilo govora. Nikoli sem razmišljala o tem. O resni zvezi pa res ne. Z njim ne? Ne. Ampak zraven na Tajsko gre pa tudi kučka, ne? Ja, super. Si vesela? Ja, fajn. Mislim, ta prava, za žur, za družbo, ja. Je prav, da je ona dobila. A seveda je prav, ja. Nagrado občinstva. Ja. Predvsem zato, ker se je tudi trudila od samega začetka in s svojimi vložki, humornimi, tisto povabilo na zmenek na kmetijo njenih staršev, super. To je tudi nekaj poseben, poseben trud, ne, da se pač odloči za nekaj takega. Ampak ti si se pa skozi tekom šova si se precej spremenila. Na začetku si bila mogoče malo zadržana, potem si prišla do neke faze, si celo hotla izstopati, ne? Si rekla, dost imam, ne? Ja, ne, to sem bolj pri sebi rekla, no. Ja, ja. Si, ne? Ja. In na konc si zmagovalka. Kako zdaj gledaš na vse to, na ves ta proces, ki se je zgodil v tebi, skozi šov? Jaz nisem osebno vplivala na njegovo odločitev o zmagovalki, ampak, ja, sigurno, pač 14 dni v enem šovu, meni to tudi mogoče malo povzročalo težave v službi, sem se mogla malo bolj skoordinirati. Priznam, dogajanje se je pač vrtelo vse okrog šova, ta dva tedna, ne? Tako da... Ampak ni težav, sem... znači, česar te ni žal. Ne, seveda ne, ni mi, ne, ne. Bi se še enkrat odločila za podobno izkušnjo. Zakaj Janja? Jebem ti... Dobar je začel. A veš, da sem se težko odločil, ne? Res, lej, še enkrat bom nekaj povedal, ker ne vem, če se je gor slišal, ne? Z najmanj truda, ampak res z najmanj truda, bi me dobila Nina. Tako da, lej, Nina bi zmagala takole, lej, takole, če bi kaj hotla. Kaj bi mogla narediti? Ne, sam, če bi hotla, da si to želi. Ampak je kaj, očitno pokazala, da si ne želi... Tle, lej, tle bo zdaj, mislim, tle bo zdaj na to cevanja, pa seks gor, pa ne gre spok za to. Gre za to, da bi malo zaupala, da bi malo zlubila. Pa ona tega ne zna, ona ima probleme, ona rab, ne vem, 6 milijonov let, da nekoga zlupim. Jaz tam moram iti na potovanje, a veš, koliko časa bomo potovali, a ti spoh ne veš, ti ne greš zraven. Kaj tebe briga, kaj? Mi imamo potovali 40 ur. Da ne moreš spiti enega viskija, pa se na joške ali naslont v 40 urah. Vsi ljudem živijo prepričajo, da jaz pa mislim, da me vsaka hoče. Ni šans. Jaz sem dobil v življenju več nejev, kot vsi moji prijatelji skupaj. Ni res, da vsaka mene hoče. Nina me pač noče, kaj? In če me noče, kaj ne? Janja pa Neja me pa hočeta. In sem se odločil nekako med Janjo in Nejo.
In, jaz Tajsko poznam. Le, če bi bil Dubaj, mogoče bi bila turneja. Resno mislim. Ja. Če bi bil Las Vegas, mogoče bi bila turneja. Tajsko pa poznam. Ne. Na Tajske praktično živim. Malo govorim tajsko. Mene tam vsi poznajo. Saj tam, kamar gremo. Ne. Nekako sem se bolj videl tam z Janjo. In se mi zdel fair, da vzamem tisto punco sabo, s katero se tam najbolj vidim. Daj poskus, zdaj mi bo radio zameril, ne. Ampak daj poskus narediti na tako retrospektivo skozi ta šov. Poskus ugotoviti, katera od punc je kaj dobila. Tako na konc. Ko so me vsi v komentarjih proglašali za kretena, ko so me šimfali, ko so me pluvali, poskus dobiti na konc eno, poskus narediti eno bilanco tega šova. Poglej. Vse, kar si je Urška želela, je bil potvanje. A ga ma? Ma, ne? Vse, kar si je Nina želela, od tega tekmovanja je kaj? Je cash. Je cash. A ga ma? Ga ma, ne? Vse, kar si je Nea želela od tega tekmovanja, se spomniš, da je Nina želela, oh shit, kaj je videla kaj v kuverti. Je to, da ima možnost eno punco sabo vzeti v Turčijo. A ima Turčijo? Ma, ne? In vse, kar si je Janja želela od tega šova, je nekaj denarja pa Tajska z mano, ima. No, mislim, daj, bodmo iskreni, ne. Jaz sem bil tukaj omejen manevrski prostor, ampak ko so dobile vse punce, v bistvu tist, za kar so se prijavile. V okviru možnosti, se razumeva. V tem mislim, da je lepota moje odločitve. A je bilo to... Verjetno nisi bil presenečen, da je Urška dobila nagrado občinstva, ne? Sploh ne. Jaz mislim, da... Mislim, je najbolj prav, da gre ona. Mislim, absolutno da, ne. Če jaz ne bi mislil, da se razumem, Miha, če jaz ne bi verjel, da bo Urška dobila nagrado občinstva, je nikoli ne bi izločil. Bi jo pustil v finalu. Absolutno, ja. Tukaj sem hotel, da ta punca nekaj dobi, zato ker ta punca je največ naredila za naš šov, največ naredila za radio, največ naredila za to, da smo bili poslušani, največ naredila za to, da so se ljudje režali in ta punca je bila zvezda tega šova. Zvezda tega šova nisem bil jaz. Niti Nina, niti Pečo. Zvezda tega šova je bila Urška, ne? No, po čem se boš pa ti najbolj zapomnil ta šov, zdaj je konc? Potem, da sem premagal svoje lastne seksualne ambicije in nisem izbral ženske, ki me najbolj rajca v posle. To je Nina, ne? Ja. In to ti je največji dosežek? Ne, to se mi zdi simpatično, zato ker mislim, da se bo z Janjo imela, da Janja je krasna punca, da, a veš, jaz na Tajski sem drug človek, jaz sem poslovnež le, jaz imam telefone, jaz imam sestanke, jaz imam notarje, jaz imam odvetnike, na Tajskem, tega Janja še ne ve, ne, ampak na Tajskem se jaz prelevim v enega blazno sproščenega tipa, ki zna pokazati najbolj romantične skrite kotičke te dežele in mislim, da si Janja to zasluži. Pa što Urški je pripravil glede na to, da gre pa zraven. Urška bo zraven, jasno. Ja. Žal mi je, da nekateri ne razumejo moje biti, mojega bistva, da še vedno ne razumejo, zakaj pri meni v bistvu gre. Žal mi je to in žal mi je za njih, da ne znajo poštekati, da se za tem likom Erazma skriva in, ne vem, res preprost simpatičen fant, ne. In, ampak tega ne bom vzel kot najslabšega v tem šovu. Ne vem, peva na operativen level, ne. Najslabše od cego šova je to, da sem mogel zjutraj ostajati. Sam še to v zvezi z Janjo, ja. Da je ona zaljubljena vate. Bom ti tako odgovoril na to. Če bi mislil, da je ona zaljubljena vame, je ne bi zbral. Zdaj jaz mislim... Pripričan, da... Nekaj biti prepričan, nekaj ti se me vprašaš, če misliš, ne. Tako da mislim, da ni in mislim, da ne bo. Ker jaz mislim, da sem sposoben to Tajsko odživeti z eno fino punco ob dejstvu, da se ne zaljubi v mene. Jaz ta hip in v tem stanju, v katerem se nahajam, ne rabim punca, ki je bila vame zaljubljena. Jaz rabim punco, ki zna z mano nekaj doživeti, ki me zna pocrkljati, ki znam z mano dihati. In mislim, da Janja to je. Če bi pa mislil, da obstaja možnost, da se bo ona zaljubila, je pa ne bi vzel. Spremljajte pravi resničnostni šov na Radio Hit. Zadnjo besedo pa te stvari imajo vedno ženske, a ne?